Bog vas blagoslovi. Zdaj vam bom pokazal recept izdelave timijanove tinkture. To smo porezali pred kakšnim mesecem. Smo sušili v senci na deskah. In se potem takole očist. Se osmuka dol tele cvetki in so tako lepo posušeni zeleno, obvezno v senci. Če bi na soncu to sušili, bi postali črni. Tole imamo pa žganje. 8 dl žganja. In zdaj bom tole napolnil do vrha. In potem se to pusti 3 tedne na okenski polici, na soncu. In po 3 tednih to precedite. In tisto tekočino uporabljate za zobno vodo zjutraj. Vzamete 0,3 te tinkture in lepo prepljuškate, prežvrkljate in poberete dol vse bakterije, ki se po noči iz pljuč spravijo. Vse, kar je na jeziku, vse, kar je na zobeh. In to lepo pljunete ven. No, to je recept od znanega zeliščarja Jožeta Majesa. In pač se njemu zahvalite za to znanje in Bog blagoslovi Jožeta Majesa, da bo še dolgo zdrav in vesel in harmonko vlekel. Se veste, on je harmonikaš, bivši kolesar Krke, zdaj ima pa na Plavici zeliščarsko kmetijo in jo že predal svojemu sinu. In njegov rod bo šel naprej. Zato, ker je pravičen in dela za dobro. No, poglejte, to se kar precej napolnil, ne? Ne varčevati, to so zdravila, to je domača lekarna, ne? Ne varčevati. Jaz mislim, da je tega dosti, mu še malo žganja dal. V glavnem, zdaj to mora biti pokrita, ne? Tle mi malo manjka, ampak nimam zdele. Bom še dotočil, moram zaključiti tale posnetek. In to je to. Evo. In to se da na okensko polico. Takole. In po 3 tednih je ustna vodica. Evo. No, srečno. Z Bogom.